Spoštovani zbrani, gospe in gospodje, lepo pozdravljeni in dobrodošli tukaj na odprtju in uradni predstavitvi brezplačnega avtomatiziranega sistema za izposojo koles in polnilnih postaj za električna vozila. Izbiraj, spreminjaj, združuj je slogan, ki povzema osrednjo temo letošnjega Evropskega tedna mobilnosti in ki se zaključuje prav z današnjim dnem. Teden mobilnosti nas dogodki, kot je ta danes, spodbuja, da razmislimo o vseh možnostih prevoza, ki so nam na voljo in daje odlično izhodišče za predstavitev novega brezplačnega avtomatiziranega sistema za izposojo koles in polnilnih postaj za električna vozila na Ravnah na Koroškem. Gre za dve pomembni pridobitvi, ki jo je občina Ravne na Koroškem vzpostavila v okviru evropskega projekta Urbana ureditev Raven na Koroškem. Ta je pomemben za družabno, športno, turistično, kulturno in šolsko dogajanje in temelji tudi na ureditvi parkirišč in ulice v neposredni bližini športnega parka, ureditvi dela grajskega parka in vzpostavitvi ekoloških otokov, ureditvi javnih površin in mesta z urbano opremo v centru Raven in na Čečovju in prenovi stavbe Koroškega pokrajinskega muzeja enote Ravne ob grajskem parku. Okolikor urbanih novosti oziroma pridobitev še niste opazili, vas vabimo, da si jih ogledate in se sprehodite po naših Ravnah ter se z njimi seznanite. Verjamemo, da bodo doprinesle k večji prijaznosti Raven na Koroškem, tako za Ravenčane, kot tudi za širšo javnost. Preden preidemo k glavnemu delu današnjega dogodka, pa vabim tukaj pred na odrje, torej našega kantautorja Milana Kamnika, da dogodek popestri s pesmijo. Ja. Ko delavce še nekaj velav, je na rafan, ko bi so zastavil. Milino pa pole je zvrav, se gočtano šel samo v prav. Igrata v mesto iz nemškega trga. Coh je prpelo bosanca pa srba. Je deva buduj za vse pridne roke, vsak bajto je spuna, vihne obroke. Ko se vsa spremeni, pa gre skozi caj, če se kane dopade, treba pospraj. Se kot štan je zbrisu z vseh zemlje vidu, so parole spomin blem na fabriškemu zidu. '93 štink vsak den do fabrike, po šihtu napir za odcepkove slike, za večni spomin. Vega, imam te, što gr si pa ti. Če bi bil politik, bi se tu kanclije, pa tuhtu pa gruntu, da naredil bi prav. Za zmen bi zapisal, po našega rota en ravne premenu. Ugrta pa dota, kaj je ravno pa krivo, se si šole očil. Da v glato v kroglo, da špengler bi bil. Dan zgrta pa dota, pet part na den se ronem pokl. Je tega če ne gre. '93 štink vsak den do fabrike, v šihtu napir za odcepkove slike, za večni spomin. Vega, imam te, što gr si pa ti. Če bi bil politik, bi se tu kanclije, pa tuhtu pa gruntu, da naredil bi prav. Za zbin bi zapisal, ono še garota en ravne premenu. Ugrta pa dota, za zbin bi zapisal, ono še garota en ravne premenu. Ugrta pa dota. Hvala lepa Milanu Kamniku, ki ga bomo danes v nadaljevanju še enkrat slišali.
Sicer pa danes ob zaključku Evropskega tedna mobilnosti, ki vsako leto poveže na tisoče evropskih mest v prizadevanjih za bolj trajnostne načine mobilnosti, predajamo svojemu namenu brezplačen sistem za izposojo koles in tri polnilne postaje za električna vozila. Ob tem pozdravljam današnje goste župana občine Ravne na Koroškem, doktorja Tomaža Rožena, predstavnike šolskega centra Velenje, ki so nam pomagali pri vzpostavitvi sistema izposoje koles, gospoda Grabnerja iz upreme Ravne, ki bo predstavil njihov električni avtomobil, ter gospoda Brezočnika iz Petrola Energetike, kjer tak avtomobil že uporabljajo. Seveda vse zbrane, tukaj gospe in gospodje, in naše najmlajše, ki so iz vrtca Ravne in so že pričeli ustvarjati tukaj za nami, če se morda še kdo ni pridružil, se jim lahko v nadaljevanju tudi pridruži. Veseli smo, da ste se vsi odzvali našemu današnjemu povabilu in da boste skupaj z nami na pot delovanja pospremili torej ta sistem izposoje koles in polnjenja električnih avtomobilov. V besedi pa najprej vabim župana občine Ravne na Koroškem, doktorja Tomaža Rožena. Spoštovani zbrani, lepo zdrav imenu občine Ravne na Koroškem na tej otvoritvi oziroma delni otvoritvi projekta Urbana ureditev Raven. To je projekt, ki smo ga zastavili v lanskem letu. Zanj pridobili 85% evropskih sredstev in kot rečeno, del tega projekta otvarjamo danes kot otvoritev ene izmed izposojalnih mest za mestna kolesa in pa tudi seveda polnilno mesto za polnjenje vseh vrst električnih vozil. Poleg teh treh izposojevalnic, ena se nahaja na Javorniku, ena na območju Doma telesne kulture oziroma športnega parka, ena tukaj v centru, smo uredili tudi določeno infrastrukturo v mestnem parku, uredili smo cesto proti športnemu parku s parkirišči, tako da smo v mestu nekaj postorili, poleg tega smo obnovili v istem projektu tudi objekt na gradu Ravne, kjer deluje Koroški pokrajinski muzej. Celoten projekt je vreden 1,2 milijona evrov in kot rečeno 85% je prispevala naša evropska skupnost. Ta mobilna kolesa in pa električno polnilno mesto želita seveda v mestu Ravne spodbujati druge načine gibanja, zato je tudi otvoritev v tednu mobilnosti. Praviloma se seveda gibljamo z avtomobili, nekoliko premalo peš ali s kolesi. Naša specifika je, kot je že Milan seveda zapel in nas dobro opisuje v svoji pesmi Grta Dovta. Vemo, da Javornik je na planoti, tudi Čečovje je na planoti in to predstavlja seveda nekoliko oviro za kolesarje, tudi upamo, da bodo kolesarji vseeno zmogli ta dva hribčka, vsekakor pa upam, da se bodo ta kolesa čim bolj uporabljala. Za mladino verjam, da ne bo težav, okolikor bo uporaba dobra, pa bomo seveda tudi kandidirali, priskrbeli sredstva še za kakšno dodatno izposojevalno mesto, v Dobi vasi, v Kotlah ali še kje druge, kjer se bo seveda pokazala potreba. Sam sistem izposoje koles najbolj bo opisan na delovanju oziroma vam bo hitro znan. Dvignete kartico in lahko imate omejeno število ur na teden brezplačne uporabe koles, ko se lahko mirno vozite po mestu. Edini predpogoj je, da brezplačno seveda dvignete kartico zaenkrat v mestni hiši in potem lahko se po mestu gibljete. Medtem ko električno polnilno mesto je na voljo vsem zopet brezplačno, da napolnite svoja električna vozila, ki jih sicer še ni veliko, to, da se že pojavljajo seveda električni skuterji oziroma tudi električna vozila, ko bodo nekoliko ceneje, se bodo seveda začela pojavljati na naših cestah. Vesel pa sem, da so danes tukaj z nami tri električna vozila, kajti določene elemente za ta vozila nastajajo na Ravnah, v podjetju Oprema Ravne razvijajo vozilo Čebela oziroma vsaj dele tega vozila in seveda ravensko znanje gre tudi v prihodnost, v 21. stoletje, ko vsi napovedujejo seveda, da se bo elektrika v večji meri naselila v naša vozila in tudi seveda v našo vsakodnevno gibanje. Torej še enkrat lep pozdrav na tej otvoritvi, upam, da boste ta kolesa uporabljali in da bo ta projekt z 12 kolesi, 3 izposojevalnimi mesti zaživel, ter da bo se na nek način tudi Ravenčanom izboljšala vsaj del kvalitete bivanja v našem mestu. Hvala. Hvala lepa gospodu županu. Zopet je čas za glasbeni vložek, zato nas zdaj prepuščam zvokom mladega harmonikaša Florjana Ladinika iz glasbene šole Ravne na Koroškem. Thank you.
Danes predajamo namen avtomatizirani sistem za izposojo 12 koles, ki si jih bo možno izposoditi na treh postajah, kot je že povedal župan občine Ravne. Zloženke z natančnimi navodili o uporabi in delovanju sistema izposoje koles, ki smo ga poimenovali bicikl, pa si lahko vzamete na tistih dveh stojnicah, tamkaj za vami. Zdaj pa je prav, da upravimo še tisto, oziroma še preden, da izvemo, kako so to ustanovili oziroma naredili ta sistem v Velenju. To nam bo povedal gospod Lihtineker, predstavnik šolskega centra Velenje, ki je bdel nad tem v mestni občini Velenje. Vsem lepo zdrav, gospod župan, muzika, občanke, občani. Vesel sem, da vam lahko naš produkt predstavimo v živo tudi na Koroškem, kajte mi smo zelo blizu. Zdaj, če bomo naročili še električna kolesa, bomo lahko črno čez prišli v Lajše, pa do Šoštena, pa do Velenja. Drugače pa ta sistem dolga pot. Mestna občina Velenje je razpisala, enako dobila kot zato čestitke župana z ekipo za evropska sredstva in na ta razpis smo se mi prijavili in smo potem ta sistem razvili. Zdaj je šolski center, ima še par besed, 2000 dijakov, 500 študentov, 200 zaposlenih, zato tega je medpodjetniški regionalni center, kjer je ekipa 20 ljudi, ki bdi na evropskimi in državnimi projekti. To je edini sistem, ki je slovensko znanje. Če pogledamo, v bistvu kolo je slovensko, to je od Krpana, ki pripravlja oziroma proizvaja kolesa za pošte. Sam sistem je pa razvit na šolskem centru Velenje. Ta sistem trenutno v Velenju brez napada že 3 leta. Na 60 kolesih je bilo 85,000 sposoj. Pojeni vsako kolo najmanj 1200-krat različne ljudje. Moram pošteno povedati, glede na to, da bo paralelni sistem pri vas v Velenju, kljub temu, da tako kot pri vas je multinacionalno mesto, nobene kraje do zdaj še ni bilo. Jasno so poškodbe, dve stvari, ampak kraje ni bilo, ker ni možno kraje. Kaj ti sistem, ki v zadnji leti pomeni, kdo ga si je sposodil in ki ga je vrnil. V primeru, da tega ne naredi, so sankcije, katere prej podpiše. V Velenju, mislim na vas tudi, na teden se lahko sposodi za 14 ur. Potem po 14 ura se mu sistem blokira. Pomeni, da ne more več, lahko ga vrne, ne more ga pa dvigniti. Kaj je mogoče dobra strana tega projekta? Mi smo študirali ljubljanski projekt, francoski projekt, angleški projekt. Vsi projekti imajo večinoma, da si sposojo na enem mestu. Pomeni, ljudje pridejo tja, si izberejo kolo, gredo na tisto mesto, preden si upišejo vse stvari in potem se jim odklene. In mi smo ugotovili, da to, ko smo gledali v Franciji, 20 ljudi čaka, da se bo eno kolo sprejel. Tu je enostavno, če ste lastnik kartice,
podpisali vse pogodbe z občino, potem vidite tja, postavite kartice tam, kjer piše, enostavno približi kartico, upišete svoje PIN kodo in ga enostavno vzamete. Tisto kolo, ki vam najbolj všeč. Kolesa so Krpanova, kjer so za 200 kil, kar pomeni, da je res se lahko omogoča marsikaj. V Velenju so po dva ali pa trije vozijo. Ne? Tako da je, jaz to stara, da se lahko tudi malo pohecamo. Recimo Jesenice pa Kranjska Gora so jasno italijanski sistem vzeli, zaklepanje z ključavnicami, ključe so izgubili in tako tiste kolesa stojijo. Ne? Pomembno je, da dragi občani se vozite, probujete, širite ta sistem. Možnost so tudi za električna kolesa. Pripravili smo dva produkta. En produkt je malo močnejši, drug je pa, kjer morate malo goniti, je pa motor od Ducatija. To je italijanska firma, ki je razvila sistem, kjer ni potrebno ničesar, samo malo zagoniš in ti pomaga. To je tako doma, ne? Ko ženi malo pomagaš, pa ti pa ona do konca pomaga. Želim prijetno vožnjo, hvala za zaupanje, ki ste nam ga dali in še enkrat čestitka župan z tvojo ekipo. Zdaj pa res prehajamo k osrednjemu dogodku današnje prireditve. Sicer prosim župana občine Ravne na Koroškem, doktorja Tomaža Rožena, da pristopi bliže in simbolično odpre izposevalnico biciklno in polnilne postaje. Poštovani, veseli me, da lahko oznanim, da so s tem izposevalnice koles in polnilne postaje električnih vozil zdaj tudi uradno na uporabo in seveda vabljeni, da se preizkusite s kolesi. Sicer pa je zdaj na vrsti tudi nastop, kot je že bilo uvodoma rečeno, našega kantavtorja Milana Kamnika, ki ga vabim bliže. Spet na cesto grem, vse življenje spet na cesto grem. Ko vrnem se nazaj, prijateljem povem, da v tuj svet nikoli več ne grem. Pa spet na cesto grem, čeprav domačim to težko povem. Ko solze vsem prikradejo se na oči, a kaj ko svet me vleče, da boli. To spet na poro grem, vse v krvi imam preveč preklite ceste. Takrat vsem povem, da na svetu tem ne želim druge neveste. Druge neveste, a spet na cesto grem. Ko se življenje spet na cesto grem. Ko vrnem se nazaj, prijateljem povem, da v tuj svet nikoli več ne grem. Toč pet na puro grem, vse v krvi imam preveč prekrite ceste. Takrat vsem povem, da na svetu tem ne želim druge neveste. Druge neveste, pa na bicikl grem. Od zdaj naprej jaz na bicikl grem. Ko vrnem se nazaj, prijateljem povem, da bicikl na ukrasti pač ne gre. Da bicikl na pač ukrasti ne gre. Da bicikl na pa ukrasti pač ne gre. Tako, župan je že preizkusil kolo, seveda vabljeni tudi vsi ostali, da ga preizkusite, da vidimo, kdo bo prvi na javorniku. Sicer pa hvala lepa vsem za udeležbo, tako nastopajočim kot govornikom. Vabimo vas, da tudi v prihodnje poskušate za vsakodnevne opravke v čim večji možni meri uporabljati javni prevoz, vslej tudi javno kolo, če tako rečemo.
ali bodi si hoditi peš oziroma uporabljati kombinacijo naštetega, kadar je seveda to možno. Naj vas pred zaključkom še povabimo, da se sprehodite, spoznate torej z novimi kolesi in tudi z pomilnicami ter z električnimi vozili, ki so tukaj na voljo in se ustavite tudi pristojnicah in pa vzamete brošuro, če te morda še niste dobili. Hvala lepa vsem za udeležbo.